vse vas lepo pozdravljam, všeč mi je, da so vsi stoli polni. Kdo bi si mislil, ponavadi. Ponavadi je kar na najnih predavanjih je nekaj jaz. Je, tako, vsi so imeli celo tako, da so da so stali pred dvorano. Najprej bi vam predstavila Violeto Irgl, ona je specialistka zakonske in družinske terapije, psihoterapevtka in svetovalka ter ustanoviteljica Inštituta za okrevanje po travmi, psihoterapijo in svetovanje rahločutnost. Jaz sem Jana Debeljak in tako kot je že gospa Špela povedala, nekoč veliko v Tržiču preživela časa, seveda pa predvsem moje delo je bilo na televizijah, vodila sem vse mogoče oddaje, predvsem pa na temo zdravja, psihičnega, fizičnega, duhovnega tudi. In seveda zdaj sem pa čisto navadna upokojenka. Res pa je, da tole knjigo Konec molka sva z Violeto pisali skupaj pred 5 leti. In ta knjiga, ki jo danes predstavljava, takrat sva bili tudi v Tržiču, verjetno, da je kdo bil na tistem predavanju, Pečat lastne vrednosti, ki je pravzaprav neke vrste nadaljevanje. Namreč v knjigi Konec molka, ki sva jo oblikovali kot pogovor, je potem Violeta kasneje začela razmišljati, da bi pravzaprav ta tema, pečat lastne vrednosti oziroma tema, kako ustvariti in ohranjati lastno vrednost, da je to pravzaprav zelo pereč problem in da bi bilo treba nadaljevati. Ampak seveda se je potem spet odločila, da naj to poteka v obliki dialoga. Mogoče, Violeta, če ti poveš malo več, zakaj pravzaprav je tebi bilo pomembno, da je knjiga v obliki dialoga? Hvala, Jana. Lep pozdrav še z moje strani. Res vas je tako lepo s te strani videti. Mogoče bom jaz sam to, da je sploh ta zgodba teh knjig na nek način predstavljena. Zakaj najprej nastala tale knjiga Konec molka? Prej smo tle tudi malo se o te teme pogovarjali mi skupaj. Se pravi, 2017, 2016, 2015 je nastala, 2017 je izšla. Ta tema nagovarja predvsem, se pravi, odnosno razvojno travmo. Se pravi, odnosno razvojna travma je to, kar se nam dogaja dejansko v prvih 2 letih pa pol, pa v prvih 6 letih. In to je najbolj pomembno obdobje za naše življenje. Se pravi, temu se reče odnosno razvojna travma, če so bile stvari, kjer se naš otroški razvoj ni mogel zgoditi zaradi tega, ker določene potrebe niso bile zadovoljene. Se pravi, če nismo bili dovoljkrat sprejeti, pomirjeni, videni, slišani, razumljeni, če ni bilo dovolj varno v našem domu, v naši družini, niso bili podani ti, se pravi, tudi dovolj, predvsem varnosti, niso bili podani pogoji, da bi se mi lahko res psihofizično optimalno razvijali. Zdaj, če ni bilo teh pogojev, so se v našem razvoju stvari nekako zaustavile, niso šle pravo smer. Zato se temu reče odnosna razvojna travma. To je nekaj, kar se zdaj šele res v zadnjih par let govori. Zato, ko sem jaz te stvari začela pri svojem terapevtskem delu opažati, sem rekla, o tem ni nič napisanega. To zadevo bi bilo treba ubesediti, pa dati ljudem, da lahko res preberejo. Potem je pa druga stvar, ki je pa tukaj zajeta noter, midve sva obe, to Jana ponavadi pove, midve sva se srečale ali pa globoko povezale na eni taki globoki stvari, to je to, da sva obe kot otroka zgubila enega od starša. Jaz pri 9 letih očeta, Jana, ti pa pri 5. Mamo, a ne? A ne, se pravi, to je trauma otroška, ki se je obe zgodila. Mi tudi smo vedeli, dolg časa sva se družila in vse in potem sva slučajno zvedela. Se pravi, in to je spet ena od sebin, se pravi, prav trauma izgube starša, ena od sebin, v kateri ni nič napisanega, pa zelo malo napisanega. Tako da to je bil tist ključni povod, da sva, plus to, da so ljudje, ki so prihajali na terapije, rekli, prosimo, dajte kje napisati, kje lahko preberemo, kje lahko slišimo, kje lahko več, a ne. In potem v bistvu, zakaj kot dialog, to, kar si me vprašala, Jana, to jaz vedno rada res na tak način povem, tist, kar je pri težkih stvarih najtežje je to, da, ali pa pri hudih stvarih, ki se ljudem dogaja, je to, da v tisti situaciji ostanejo sami. A ne? In takrat je travma in njena posledica najmočnejša.
Torej, če se nam tudi hude stvari zgodijo, pa če jaz pridem domov, pa rečem, mami, mami, ne vem kaj, a ne? A čutite se, jaz se razbremenim, jaz delim, se olajšam, moj sistem lahko procesira. Problem je v tistem, če jaz tega ne morem deliti, ostane v meni in ni sprocesirano. Na tak način v bistvu trauma se najbolj sede v naš svet. In zdaj to povabilo Jani, eno od povabil je bilo ravno to, ne? Jaz si želim, da knjigo piševa skupaj kot dialog, ravno zato, da tudi jaz v tem procesu pisanja nisem sama, ampak da poteka v dialogu, a ne? Ker vedno, ko se vam zgodi hudo, je dobro, da lahko s kom to delite. Ali da pride otrok do vas, da deli z vami, deli z očetom, deli z babico, z dedkom, s komerkoli, a čutite, jaz sem to, mislim, da tudi na koncu knjige zaključujeva s tem stavkom, a je, Jana, se spomniva, kaj je bil zadnji stavek? Mislim, da skupaj in povezani. Skupaj zmoremo, mislim, da je Janska. Samo pivca. Ne, še pivca. Kaj malo zaključe? Povezani. Točno tako. No, zadnji stavek, ja, zadnji stavek to je, verjamem, da boste zmogli, povezani zmoremo. A čutite v bistvu, ne? Se pravi, ko mi delamo, ko mi lahko govorimo, ko smo povezani, ko delamo skupaj, zgubi travma moč. Se pravi, tako, zato je to napisano v pogovoru, v enem dolgem intervjuju, mi dva se dejansko pogovarjale, potem je bilo seveda urejeno teksta in tako naprej. In tudi naslednja knjiga, ki je nadaljevanje te prve, je nastajala na tak način skozi pogovor. In to je potem čist nek drug način, naši možgani se čutijo sprejete, dobrodošle, razumljene. In to so stvari, ki zdravijo. Zdaj, mogoče ti, Jana, sem to poveš, kako so veseli, ko so videli tole knjigo podščrtano izvolili. Ja, pozabili sva tole knjigo prines seboj in potem sem prosila, pa mi je Aleš prinesel iz vaše knjižnice. In nekdo jo je torej podčrtaval. In to je zelo lepo videti. Pomeni, da se je res dotaknila, da so določene misli, in seveda upava in računava, da je tudi v tej knjigi marsikaj takega, kar bo vredno prebrati, vredno počrta. Mogoče še omenila, to je nekaj, kar mi veliko v moji terapevtski praksi pomeni, tale knjiga je bila 2018 prevedena v angleščino, pa potem 2019 je bila v Londonu prvič predstavljena, tako da je zdaj po celem svetu dosegljiva. Ne? In je, to je nekaj, na kar pa lahko ponosni, skromno ponosni, ne? Ker veva, da je po celem svetu v bistvu dostopna in jo tudi prihaja do njejo. Ne? Tako da je nek del nas, en sočuten del nas, jaz lahko rečem, ne? Je prisoten tudi po celem svetu. Ne? Tako da mogoče greva zdaj tukaj naprej. Ne? Violeta, glej, ko je ta knjiga pravzaprav začela nastajati in sem te vprašala, zakaj si izbrala to temo, pa si rekla, da v svoji praksi, ki je zdaj že kar dolga, nisi srečala nikogar, ki bi imel občutek lastne vrednosti dober. Okay. Zato je tudi naslov pečat lastne vrednosti, ker sem želela dati pozitiv naslov. Če se nam dogajajo odnosna razvojna travma ali traumatični dogodki, pa če dejansko teh prvi dve leti pa pol niso bile optimalne ali pa ni bilo dovolj varno okolje za naš razvoj, potem dejansko se v jedro naše osebnosti vtisne pečat nevrednosti. En tak globok pečat nevrednosti, zato ima ta knjiga naslov Pečat lastne vrednosti. Zato to so to globoke stvari, da se v našo jedro zapiše za vse življenje. In mi se tega v bistvu sploh ne zavedamo, da to nosimo s sabo. Zdaj, mogoče bi bilo dobro, da sploh omenim, ključna ura ali pa ključen čas za oblikovanje lastne vrednosti je tista prva ura, ko se dejansko mi tukaj rodimo. V psihoterapiji se te uri reče zlata ura. Se pravi, to je tisti trenutek dejansko, ko mi zapustimo maternico, pridemo na ta svet in otroček začuti dejansko, ali je tukaj dobrodošel, ali je tukaj varno, ali je mirno, v kakem stanju je psihofizično stanje njegove mami. Ta dobrodošlost, a ne, a bom tukaj sprejet, ali pa on dejansko čuti, ker on nima drugega kot to, da lahko čuti, ali pa čuti, da je tukaj jaz na nek način en temen, hladen svet, kjer ni dobrodošel, kjer bo težko, kjer bodo zavrnitve in ta energija se vpiše dejansko. Ne? Zato se reče ta zlata ura in bi bilo res pomembno, da bi
to znanje bilo zelo razširjeno vse posod, kako pomembno je, kako se mami lahko, kako se mami počuti takrat, ko se otroček spočne, nosečnost, porod, prvi dve leti in pa to so najbolj dragocen čas v življenju človeškega bitja. Seveda se je pol naprej še pomembno, do 6. leta, pa potem najstništvo, ampak tukaj se vse zastavi in jaz to vedno rečem, če tukaj šlo dobro, bo bistveno lažje človeku življenja. Ne? Če pa ni bilo zdaj, vsak od nas se lahko malo spomni, kako smo bili, koliko smo bili zaželjeni. Jaz to vedno na terapijah vprašam, če kaj vejo o svojem. Če vejo, ali so bili zaželjeni, načrtovani, ali so se kar zgodili, ali so bili slabo, kako že ti mu rečem, presenečenje. Ne? Ali ste, to so pomembne stvari, zdaj, ali ste že sami pri sebi vi veste, zagotovo veste nekaj o sebi. Ne? Tisti, ki veste, da so vas načrtovali, so vas veselili, tako ne vem, kaj vse, je dober občutek. Ne? Tako nekdo, ki pa ve, da je bil presenečenje, pa da se je zelo resno razmišljala o tem, da mogoče ne bo, je pa že tam nekje v jedru noter dobil en občutek strahu, nezaželjenosti. To so stvari, ki naša psiha ne pozabi. To so stvari, ki se zapišejo globoko v našo psihično jedro, v našo psihično strukturo. In to, tukaj se vse skupaj začne. Zdaj druga stvar je pa potem, ne, ko mi pridemo na ta svet, mi imamo to tako globoko potrebo, jaz to jim tako rečem, tukaj sem, a ste me veseli? A sem dobrodošel, a me lahko imate radi, a boste odkrili, kdo jaz sem, a bom jaz lahko res to biti, to, kar sem jaz, a ne? Ali pa ne. In mi potem opazujemo naše, jaz sem prav tako sliko zdaj, kot da gledam ven iz vozička, kot gledam gor. Mi gledamo naše najbližje, naše starše, tiste najbližje, ne? In potem, a veste, čez njihove odzive, tisto, kar oni zmorejo, mi sebe vrednotimo, se pravi, če imajo za naš čas, če so nežni, če so pozorni, ljubeči, skrbni, ok, pa sem jaz že eno dragoceno vredno bitje, a ne, potrdijo našo vrednost, a ne, če pa, a ne, če pa tega ni, a ne, če pa so razne stiske, ne vem, kaj se vse ljudem dogaja, reče recimo partner, jaz s tem ne bom imel nič, ti se zdaj samo znajdi, kakor veš, znaš, a te peljem na, ne vem, da te penjo bolnišnico splaviti, a čutite, mislim, vse te stvari, ne? In če se vse to potem kasneje, če se gospa odloči, da bo imela tega otročka, ampak v bistvu ni sprejet strani očeta, ni te sprejete stvari partnerja, ne? To ta otroček pač potem vas vzame in si reče, oziroma mi vsi vzamemo vas in se reče, da jaz nisem lika dost vreden pa pomemben v tem svetu, ne? A vidite, v bistvu to jedro naše se nastavi tam zelo na začetku našega življenja, ne? In potem se nam v bistvu samo potrjuje naprej, ne? Vedno gledamo odzive, aha, potem naslednja stvar, ki je tako pomembna, a ima oči čas za me, ali je služba pomembnejša, a je to pomembnejša, je to pomembnejše, aha, seber, to vse je pomembnejše, na ne vem, kjerem mesto sem potem jaz, ne? In potem naenkrat smo tam stari 12-13, eno tako starost, ne? In imamo marsikaj v sebi od teh težkih občutkov, tudi občutka nevrednosti, potem pa odkrijemo, to, ko smo se zanič pogovarjali, Jana, potem pa odkrijemo, da zunaj nas obstajajo stvari, ki nam lahko pomagajo pomiriti našo notranjost. Se pravi, nam je starši niso pomagali pomiriti, recimo, in kaj odkrijajo naši 12-13-letniki, da obstaja alkohol, ki prav lepo pomiri našo psiho, da obstaja droga, da obstaja trava, da obstaja droge, da obstajajo družabna omrežja, vse živo obstaja, kjer jaz lahko približno svojo notranjost pomirim. Ampak vidite, spet ne čez odnos, pa spet ne čez človeka. Občutek lastne vrednosti ostane spet slab, ker se nima od kje. Dokaj se včasih pogovarjamo, veste, mi smo se včasih primerjali med sabo, v sosednji ulici je bila ena meta, ki je bila približno toliko čedna kot jaz, no pa so pa malo tekmovali. Zdaj pa tekmuje celim svetom. Te naše najstnice, ne? Vsakič je nekaj druzga in moderno in one trepalence. Če si pravim, če bi naše deklice olupali, ne vem, kaj bi ostalo. Umetne nohtke bi jim dali dol, pa trepalence jim dali dol, pa ne vem, ono, kaj ti na koncu toh ostane, ne? Od pristne osebe, če tako gledamo, ne? In v bistvu je ful krivično do njih na nek način, da morajo za nek potrditev, ne, dobiti lajke, dobiti ne vem kaj vse, v sebi so pa zelo negotove, nesigurne in zelo slabo občutek lastne vrednosti imajo, pa imajo naši otroci, pa naši najstniki, ne.
Zdaj, jaz vedno rečem, ni nobena mami, noben oči, nihče kriv, nihče slab, nihče gar. Mi smo bili tudi otroci, pa naši starši so bili otroci. Vse, to je generacijsko, če so starši imeli, bili precej obremenjeni, pa imeli slab občutek lastne vrednosti. Če nihče ni bil sprejet, če ni bilo ene umirjene energije, če ni bilo ene nežnosti, topline, sprejetosti. In odkje bo pa moja mami to imela? Odkje? Ni čarobnih palčk. Zdaj, narava ne deluje, da kar nekaj da. Je treba kar nekje dobiti, če hočete. In čas jih na terapijo gledamo, to se mi da čas jih pogovarjamo, veste, greste gledati, se to lahko pri sebi pogledate. Če ste zelo iskreni, globoko iskreni do sebe, pa ne bomo na glas delali, ker vas ne hočem izpostavljati, lahko zase govorim. Če grem jaz gledati moje generacije nazaj, manjkajo ljudje, ki so res lahko bili zdravi, postavljeni, moški in ženske. Zato, ker so bile vojne in so dedki, očetje, tudi bili žrtve v vojnah. Tako hočem reči, ni manjka, zmanjka res teh stabilnih, varnih, zdravih, odraslih, mirnih v svoji notranjih ljudi in taki ljudje lahko potem res dajo dobro očetostvo pa materinstvo naprej svojim otrokom, pa spet naprej, a veste, imate potem čez generacije, jaz rečem 10, kjer tega ni bilo. In to je v bistvu kar dosti težko. Ne vem, upam, da ste srečne že, ker ste imeli veliko močnih, zdravih družin, očetov, mamic, dedkov, brez alkohola, brez tega, brez vojnih, brez taborišč, brez vsega. Ampak mislim, da skoraj vsaka slovenska družina pa veliko ima marsikaj v svoji dediščini noter, težke stvari. Se pravi, pol pa dejansko pride do nas, kaj bomo mi z tega naredili. Ali bomo z tega naredili, da bomo nekaj, da bomo mi postali varne mame, očetje, ženske, moški, ljudje. Ali bomo pa šli tisto, veš, kako jaz rečem, dura cel zajček, gremo, go. A veste, tisto pa sem še padeš, ne? Ampak kaj imajo naši otročki od nas, če gremo sem go, pa ga preganjamo, gremo, zdaj je matura, zdaj je to, gremo, ocene, na. Nekih vam vrže pojme. A čutite, v bistvu bi pa rabljeno samo sočutje dati svojim družinam, pa svojim. Svojim prednikom pa svojim ljudem. Take učke gledam, zdaj imate, ne vem, kam vas je odneslo, vas je malo v svoje svetove odneslo. Vzaj ne tako drobno vajico naredila. A lahko vsak pri sebi pomisli, to vam bo vedno pomagalo, pa tudi za svoje otročke lahko rabite. Si lahko predstavljate, da je lastna vrednost na termometru. Si predstavljate, nič, 10, termometer, pa imate občutek lastne vrednosti. Pa to vsak zase, nič ne rabite na glas. Pa si lahko zdaj vsak zase reči, če bi vse zdaj vprašala, koliko stopin je pri vas na termometru lastne vrednosti. Ok, ne bom nobenega, ampak tako, poskusite si dati. 4, 5, 6, 7, 8, pravzaprav 8, 9, 10 je rezervirano za višje. Tukaj 8, 9, 10, jaz mislim, da ima redko kdo, če smo čisti iskreni. Vse, kar je nad 5, je že zelo dobro. Marsdo mi pa reče slaba dvojka ali pa slaba trojka. Veliko ljudi reče slaba trojka. Ne? Pa so dosti realni dejansko. Ne? Tako da to lahko, ampak plus to, da se te stvari spreminjajo. Da lahko v enem dnevu, recimo ste čist dobro, pa si date eno dobro šestko. Pa pride, ne vem, kdo pride, mama, tašča, jo, kako pa ti dan slabo zgledaš? A ni s tabo nekaj narobe? A niste malo skušala? Ste videli, ko šla vaš občutek, ti občutki kar dol. Ali pa nekdo te sreča, pa kar nekaj. A veš, što mi je povedalo, da se nekaj ne vem kva. Ste sem videli, a ne? Zato je to res treba tudi dobro čuvati pri ljudmi, ki vas ne znajo potrditi v lastni vrednosti. Se je treba kar malo se izvogen pa čuvati, ker vam lahko zelo jo znižajo, poslej bolj pa težko dvigane spet. Tako, bodte malo pozorni, kaj kdo vam da. S kakim občutkom ste prišli, pa kak občutek, s kakim ste potem odšli, ko ste se z neko osebo srečali. To so take drobne stvari. Pa večkrat na dan ste reče, koliko je zdaj na mojem termometru, ali pa če imate doma otročke, lahko tudi tako imate. Ne vem, tam na hladilniku gor, termometer moje lastne vrednosti. Aha, no ne vem, Maša, koliko pa ti danes imaš kaj tam gor? Pa bo rekla, ja, viš danes je bilo pa tako pa tako, okej, daj mi malo povej, kaj je bilo. A čutite, imate eno temo za pogovor lahko na takih stvarih, ne? Če pa gori, pa hvala Bogu, ne? Tako lahko stik iščete z vašim otrokom, pa še razložite, kaj lastna vrednost je, pa kako je to pri vas, pa koliko je bilo tudi vam mogoče težko, ko ste bili 19, ali pa 17, ali pa 16.
da je to res eno težko obdobje, da se še zelo spomnite in da jo podprete. A čutite približno, da greste na en tak nežen, prijazenstv način do svojih otrok, kar se lastne vrednosti tiče. Ok, jaz tebi dala za drugo vprašanje. Violeta, glej, knjigo si razdelila na 10 poglavij. V bistvu gre od začetka, torej nepozabni zmenek s sabo. Mogoče par besed o tem, namreč jaz bi zdaj o otrocih, se mi zdi, da smo veliko govorili, da bi se zdaj dotaknili pravzaprav nas samih in to občutenje lastne vrednosti, namreč vsak zase pravzaprav ve, koliko je. Kaj se s tem občutkom lastne vrednosti da? Zagotovo, tako kot ti trdiš, se ga da pridobiti, potem pa tudi vzdrževati, namreč lahko ga hitro spet zgubimo. Jaz bi se tukaj nekaj izvala, Jana, sem ne vem, če boš želela biti okranljiva. Zdaj, ena stvar je pri lastni vrednosti. Mi jo znamo zelo dobro zakamuflirati. Zelo, zelo lahko igramo, da jo imamo. A ne? Ampak to ni pristna lastna vrednost, to je dejansko persona, maska, nekaj. Bi bila pripravljena pikca o tem povedati, ker ti to tako lepo poveš. No, namreč. Tudi marsikdo iz Tržiča me pozna, pa verjetno me poznate kot ciljno, samozavestno, zrihtano, lepo oblečeno, skratka. Ja, to je bila krasna kamuflaža. Namreč, glede na moje otroštvo, pri 5 letih izgubila mamo, živela v popolnoma nefunkcionalni družini. Oče se je drugič poročil, tudi ta zakon je potem razpadel, jaz sem ušla pri 14 letih, ker z mačeho enostavno se ni dalo, hvala Bogu, da sem ošla, ker tako sem ostala čustvena, vsaj približno stabilna. Ampak občutek lastne vrednosti je bil nikakršen. Ampak, seveda, v šoli še, jaz sem bila luštna punčka, vedno nasmejana, priljubljena, radi so me imeli sošolci in to mi je že dajalo občutek lastne vrednosti. Potem recimo kasneje, lahko rečem, sem imela denar, lahko sem se lepo oblekla, lahko sem se zrihtala, lahko imela tudi ne dovolj časa, da sem šla od doma brezhibna, to se pravi, da je vsak las bil na svojem mestu, torbica pa čevlji enake barve, pa trepalnice, pa šminka, skratka vse. In to mi je dejalo, to se pravi, ta moj pogled, to zdaj vem, v ogledalu, ko sem se jaz v ogledalu videla, da sem brezhibna, mi je dejal občutek lastne vrednosti. Ampak seveda, to je delovalo samo dokler se mi je zdelo, da me kdo vidi, da me kdo občuduje, da se lahko kažem. To se pravi, tisti hip, ko je pa morda padla kakšna pripomba, tako kot je že prej Violeta rekla, da nekaj pa ni v redu, je pa seveda ta občutek lastne vrednosti padel. In to, tako kot se jaz zdaj spomnim nazaj, je to trajalo pri meni tam do enega 40. 43. leta, približno, ko sem se enkrat zavedla, da pravzaprav obupujem, da sem nesrečna, ampak imam krasnega moža, sem dobro situirana, živim v lepem domu, lahko si privoščim počitnice, imam luškanga otroka, pridnega, pametnega, vse v najlepšem redu. Pa zakaj sem jaz nesrečna? Kaj je pravzaprav tisto, kar mene boli? In seveda, takrat še ni bilo teh knjig, tudi ne takih pogovorov z Violeto, ampak takrat se je začel New Age in so bila ta predavanja, ko so jaz sem se začela s tem, v bistvu bi rekla, zelo hoditi na predavanja, hodili so iz Amerike predavatelji, padla sem v eno tako družbo, kjer sem lahko prišla zraven, to tudi ni bilo poceni, ampak takrat se je pravzaprav začela ta osebnostna rast, ker to so bila že pa ta predavanja, ki so že, pač kolikor je bilo takrat razvitega na tem področju, smo pravzaprav mi dejansko, bi rekla, trenirali osebnostno rast. To je pravzaprav z drugimi besedami tudi občutek lastne vrednosti. Ampak treba se je bilo zbuditi. Ne vem, ne znam si predstavljati, kako bi bilo zdaj, ko sem siva, ko sem stara, ko imam že vse sorte motnje, recimo, ki jih imamo pri teh letih, če ne bi razvila dobrega občutka lastne vrednosti.
treba ga je bilo razviti. Trajalo je dolgo, dolgo in zanimivo, ko sva z Violeto to knjigo skupaj delali, da sem jaz šla prav zaradi te knjige ponovno skozi nek psihološki proces, ponovno podoživljati, preživeti, doživeti in od takrat naprej moram reči, da imam pa občutek, da sem pa dejansko stabilna in zelo vesela in zelo hvaležna za to priložnost, ker se mi zdi, da ko se staraš, da je pa to še bolj pomembno kot takrat, ko si mlad. Hvala. Hvala za ranljivost. Dobiš en aplavz. Lepo, ker je bilo res tako iskreno. Ne? In tle mogoče se s tem navežem, da zato je to pomembno, da ne kupite en kup stvari, ki jih vidite ali pa ki vam jih hočejo prodati, a ne, ki niso pristne. Dajte proba začutiti, kaj je pristno. Zdaj, tisto, kar je pristno, je tisto, kar vas bo nahranilo, pa vam bo dalo dober občutek. Na dolgi čas. To, kar ti, Jana, zdaj imaš, to bo ostalo s tabo. Recimo, jaz zato verjamem psihoterapijo, ker to so stvari, ki ostanejo potem. To ni nekaj, ki greš na neko, ne vem, konferenco, predavne, seminar, te drži, ne vem, 2-3 tedne ali pa še manj. Potem pa vse gre stran. A ne? In, ampak to je možno zaradi tega, ker na terapiji je treba iti v... Treba je objeti svojo lastno bolečino, ki je nastala v našem življenju. Jaz tako najlepše lahko rečem, a ne? Ker dokaj mi pred njo bežimo, bomo bežali pred njo. Ko pa se ustavimo, pa jo upamo objeti, pa sprejeti, potem bo postala naša prijateljica. Pa bo nekaj iz tega čist drugega nastalo. Ne? Tako da, ko si me prej izvala, zdaj mi odrasli, ko smo tukaj, ne? Kje začeto, ne? Na nek način je dobro pogledati, kje smo mi zdaj z občutkom lastne vrednosti. Ne? In to lahko na nek način najboljše vidimo, kako ravnamo s sabo, s svojim telesom, koliko smo do sebe res sočutni, nežni, prijazni, koliko smo pa na nek način, tisto, ko smo pa rekli, grobi, nasilni, nasilo. Se pravi, ena stvar je, kako ravnamo s sabo, s svojim telesom, a druga stvar je pa, kako dovolimo na nek način, da drugi ravnajo z nami. Koliko znamo postaviti meje, staviti z eno zdravo jezo pri občutku lastne vrednosti, v nizkem občutku lastne vrednosti, ponavadi ni zdrave agresije, zdrave jeze, ko nekoga pogledaš v oči pa rečeš, dovolj, ne dovolim, da tako ravnaš z mano. In zdržiš ta občutek, ne? Zdržiš to, te ni strah, da kaj, zdaj bo pa šel. Jaz pravim vedno na terapijah, glej, ni te moškega ali tega ženskega, ki bi mi lahko si dovolili, da pohodimo svoje vrednote pa svojo lastno vrednost, pa zgubimo sebe. A čutite, tukaj noter se vidi, ne? In pogledajte malo pri sebi, kako tisti najbližji ljudje ravnajo z nami, kaj jim dejansko dovolimo, kje jim ustavimo. To sta ne dva taka kazalca. Potem pa kako naprej pa potem izhodišče je v tem dejansko, da si res priznamo eno, sprememo eno resnično pristno zgodbo svojega življenja. Spravi, človeška bitja smo in mi dve z Jano smo ranljivi pa res poveva, tako iskreno. Težko je bilo biti otrok v najinih družinah, a je tako, Jana. Zelo težko je bilo, zelo težko. Ampak zdravi smo takrat, ko lahko svojo življenjsko zgodbo poznamo, jo sprejmemo kot svojo in jo živimo. Zaradi tega in tega sem tudi jaz zdaj taka, kot sem tukaj in lahko marske dam in marske radim in sem lahko marskomu blagoslov. Z tega nekaj dejansko naredimo, ne? In temu se dejansko reče, da je bila naša bolečina sprocesirana pa integrirana v naše življenje. Ne? In zdaj ljudem se nam dogajajo različne stvari, ne vem. Sem terapevtka pa 15-20 let marske je slišala, ampak še vedno slišim kakve stvari, ki so res hude. A ne? Pa ni problem tem, a ne, kaj se dejansko zgodi v tem za tega človeka. Ja, je hudo in je krivično in ni prav in mora iti čez ta proces, ampak ključno je, kaj bo s tem naredil. A bo lahko to integriral svoje življenje in sprejel kot svojo življenjsko zgodbo. Ali bo pa nekje ostale in čustva nepredelana in zgodba in nepredelana bolečina vedno vodi do napetosti in enega pritiska v naši psihični strukturi.
da bi vi pogledali, koliko je v tej družbi pritiska in napetosti. Tisti, ki ste občutljivi, vam je jasno, da je tega ogromno. Se pravi, kaj nam to pove, da je spodaj v samem sistemu ogromno nepredelene bolečine. V marsikjeri družini, pri marsikjerem človeku. Aj se zdi, mogoče gledam tle, kaj me gospet, ko prijazno gledate. Mogoče ima kjera doma gospoda, ki je kar tudi naprej, tako delo, posel, gremo, ne, napeto, pritis, veliko delo, lahko, ni nujno, da so gospode, lahko je pri gospeh, lahko je pri otrocih, a veste, a ne, in ponavadi terapevte vidimo, ko je veliko te energije, nam je kristalno jasno, da je spodaj ena nesprocesirana bolečina. Ker ta bolečina s pritiskom in napetostjo sporoča, jaz sem tukaj, a še kaj naredil, jaz te ne bom dala miru, bolečina ne bo šla prva stran, tako da Bože, se mi ustavimo pa rešimo. Če pa se ne ustavimo, pa ne rešimo, ne znamo, ne zmoremo, pa prišla pač psihosomatska bolezen, telo bo zbolelo, nekje bo vsekalo ven. Se pravi, nimamo kje dosti za zmišljavati, ali kako ne rečem, ali bomo šli na to pot sprejemanje tega in enega globokega sočutja do sebe, da je bolelo in je bilo biti težko otrok, ali bo pa ta pritisk in napetost ostala v našem sistemu, pa nam bo povzročala telesne bolečine, afero v partnerskih odnosih. A veste, koliko je za enih prevar pa afer, ne vem, če ste v stiku s tem, ne? Vse to ni nič drugega kot nepredelana bolečina iz otroštva. Zakaj pa mora nekdo pri ženi, otrocih, vse lepo, vse urejeno, pa ga odnese v vsega afero, pa ful enega trpljenja povzroči, ne? Zato, ker je v sistemu nekaj nepredelanega in sistem sporoča, lej, jaz sem tukaj, bolečina. Ti pa ne boš nič nadil, te boš pa neumnosti počel. Pa se ne obročujem, bok ne daj, koliko afere, jaz sem zelo proti afere. Mislim, vse razumete, kaj hočem reči, ne? Tako, gledajte malo okrog sebe, na kak način, s kakim jezikom, bolečina ima tisoč jezikov, na kak način bolečina komunicira čez eno napetost, pritisk, razne dogodke, bolezni, psihosomatske boli, depresija, rezanje, recimo pri mladih tega ni bilo, nikoli toliko, kot je zdaj, koliko otrok mladih imamo na antidepresivih, na pomirjevalih. Zakaj morajo ti mladi tako trpeti? To pa v sistemu greš gledati, pa vidiš pri starših ogromno neizjokanih, neizžalovanih izgub, ali pa ne vem, kaj vse noter. Naši mladi ljudje pa morajo, tukaj ne vejo, kaj jim je. Jaz se dostkrat rečem, da so kot eni čudoviti lepi avtomobili brez bencina. A veste, lepi so, čudovita bitja so, ampak nimajo pa energije za življenje, ker je zvezana v raznih teh bolečih, travmatskih dogodkih, a ne? A ni to malo krivično od teh naših mladih ljudi, da morajo na nek način, da ne morejo res napolno svoj življenj živeti, tako kot biti lahko, ne? Tako da, glede tega, bodte pozorni, če vidite, kje je veliko napetosti in pritiska, dejte se malo staviti, pred te stvari še kaj bolj stopnjujejo, poskuste poiskati kako pomoč, poskuste govoriti, pojte malo tudi vprašati kako staro mamo, babi, očje. Ti, kako je bilo pa pri nas? Mami, kako pa je tebi bilo biti otroček? Kako tebi je bilo biti punčka? Kako je bilo tebi biti otrok v vaši družini? A jeste poste pa tako gor gledali, to je tako zanimivo pogledati. Če sem jaz zdaj tukaj, pa če, aha, ok, se vprečujem, terapevtsko. A veste, kaj je družinski genogram? To je kot družinsko drevo narišeš, zagotovo kdo to pozna. Nekaj narišeš oči mami, dol rišeš otroke, gor pa detke, babice, prababice. Družinsko drevo, ne? In je tako zanimivo pogledati, ne? Če sem jaz zdaj tukaj kot otrok, pogledam gor. In če jaz lahko mojo mami vidim kot malo punčko. Veste, pa potem, če lahko vidim še njeno mami kot malo punčko, ne? Pol vidim ene same punčke, ki so bile same, zanemarjene, zapuščene, neljubljene, nesprejete. A ne bom čutila enega samega sočutja do moje mami, če jo vidim kot tako malo punčko, če pa jo vidim tako, ne, kot moj odrast mami, ja bi pa, ja, čak malo, kaj pa ti delala, da nis, a čutite, kako mi potem smo lahko krivični do naših staršev, ne. Če pa jih vidimo, da so tudi oni bili enkrat, bom reka, nesprejeti, neljubljeni, nezaželjeni, zavrnjeni, da se pa jim je bilo zelo hudo, ne, potem pa eno tako globoko sočutje razvijemo do svojih staršev, veste, potem se pa to zgodi, ne, ko se pa začne, če ni šlo dol, da bi dol ljubezen tekla, jaz rečem, energija ljubezni, potem pa začne teč gor, kar je malo težje, ampak tudi gor se da teč. Se pravi, isto mi pošiljamo na nek način eno dobro sočutje, eno dobro energijo, mami od tja gre gor do babi, se pravi, si od mene sistem gor zdravi, če je že
prej je bilo vse razbolelo, a čutite v bistvu, v čem je naša moč. Jaz dam se mojim ženskam, pa tudi moškim, mislim, mojim prednikom, eno globoko sočutje, se z njimi povežem in rečem, moji ste, rada vas imam, meni še zdaj grino, jo, to, res, to je res pomembno narediti, ne? Rada vas imam, preko vas je prišlo življenje do mene, brez vas mene ne bi bilo. Ne? In žal mi je, da je bilo tako hudo marsikom od vas. Ali s tem, ko vi date sistemu sočutje, verjemite mi, morate mi na besedo verjeti, se bo sistem začel družinski umirjati. Ne rabimo več napetosti, pa ne rabimo več pritiska, ki bi kričal, tukaj je polno bolečina, no, zato ker se je dalo sočutje v družino noter. A čutite, se pravi, bolečina se skozi sočutje, skozi sprejetost, se pomiri, pa reče, ok, sem nam je bilo biti težko biti otroci v naših družinah. In pol se še malo zjoka zraven, zato me vedno, ko prijem, tukaj rečem, ko gledajo, ko pridajo, zakaj so pa robčki na mizi? Pa včasih je kdo prehlajen. In tako da skor tedensko menjam škatlo za robčke, zato ker grejo, ne? Ker grejo. Ampak to je zelo dobro, da te stare solze tečejo in počasih rečem, za koga pa zdaj jokate. In pa pridemo do mami, do babi, ne vem, za koga vse, ne? Eni očki morajo zjokati včasih to bolečino, ker drugih ni. Naši pa so, ne? Mislim, to je tak blagoslov za družine včasih, ne? Tako da, tako bi vas res rada pozvala, dejte to zdaj zelo, zelo zares, veliko lahko naredite v resnici. Vsak od nas lahko veliko naredi. Lahko pa, če pa gledamo zelo široko, veste, to se tudi doskrat mi ne pogovarjava, gledaš ta široko družbo pa rečeš, vse ne morem nič narediti, vse je vse tako čudno, vse je tako, vse je tako, vse je tako, ne, ampak ni res, nekaj se pa da narediti v svoji družini, v svojem najbližjem krogu, se pa da veliko narediti, ne, in to vam nihče ne bo nikoli vzel, to bo ostalo, zavedno bo tam noter v družinskem sistemu en pečat, ne vem, živela je Violeta, živela je Jana, potrudila se biti dober človek, sočutna, sprejela je resnico, sprejela je bolečino, objela je bolečino cele družine in sistema. Tega ne more nihče zbrisati nikoli. To je pač resnica. Tudi na eni duhovni dimenziji, duševni dimenziji, fizični dimenziji. Zato je vsak od vas tukaj res neskončno pomembno za svojo družino. To bi res rada, da slišite. Naj vam nihče ne reče, da niste pomembni, pa da ne štejete. Pa če ste babi, mami, hči, kjerkoli ste. Neskončno ste pomembni za svoj sistem. Tako da imate veliko poslanstva in veliko stvari takih. To ne pomeni, da morate vi te sisteme nositi. Lahko pridete v stik z njim, potem ko pa to naredite, imate pa pravico reči, vzemo bi jaz pravico do mojega življenja. Dragi moji, a veste, svojim ljudem rečete. Moji ste, rada vas imam, sočutje vam dam, zdaj grem pa jaz svoje življenje živeti. Zdaj sem pa jaz svoje stvari naredila, vzemo bi jaz pravico moje življenje živeti. Ne? Mi ne rabimo bremen nositi, ki so generacijski, pa svoje življenje žrtvovati za nazaj. Ne, to ni prava energija. Lahko damo sočutje, po pa sebi damo dovoljenje živeti svoje življenje. O, kako me gledajo lepo. Ti si verjetno vsak za svoj svet misli, kaj nosite v svoji zgodovini čustveni, ampak to je vaše. Violeta, glej, ti si se dejansko tej temi posvetila še in še. Namreč zanimivo je, kako si izdelala model tega pečata lastne vrednosti, kjer pravzaprav lahko, če ga pač mu sledimo, na nek način lastno vrednost razvijamo in, kar je še bolj pomembno, ko jo razvijamo, da jo tudi ohranjamo. Namreč to ni nekaj, kar potem dosežeš, pa potem obdržiš. V bistvu je treba pravzaprav vaš čas gojiti. In vedno znova so padci, pa se potem spet malo poberemo, pa se spet življenju kaj zgodi, da nas spet sesuje. Ampak, če poznaš pravzaprav ta mehanizem oziroma to delovanje, ta neke vrste zakonitosti na tem duševno-duhovnem področju, ker to je oboje, ni samo duševno, je pravzaprav tudi gre za neko duhovno, ta dimenzija, ki je pravzaprav zelo močno prisotna, pa ne govorimo o religioznem smislu. In, no, mogoče, če mečkam več poveš o tem modelu. Z veseljem, ja. Smisel modela je ravno tem,
da si lahko tudi naši možgani bolj predstavljajo, zato je tudi fajn stvari izrisati, spisati. Ampak preden to predstavim, bi te prosila, da začneva se za zavezo, da če jo lahko sam prebereš, tako da bodo sploh lahko najli poslušalci začutili. Se pravi, zaveza je prva točka v metodi pečat lastne vrednosti. Zdaj pa, da bi Jana prosila, kaj tako lepo prebereš, sem da ste začutili, kaj pravzaprav pomeni sebi zavezati, dati zavezo sebi, da bomo varovali svojo lastno vrednost in svoj mikrofon. Podpisana Jana Debeljak se zavezujem, da bom vsakodnevno, zjutraj in zvečer, na glas prebrala to zavezo in izvesto sledila. Prvič. Sposobnost občutenja brezpogojne lastne vrednosti in njena zaščita sta moja pravica in dolžnost, ki sta mi bili dani z rojstvom. Drugič. Moja lastna vrednost se ne meri od zunaj, saj prihaja od znotraj, iz dejstva, da sem človeško bitje. Tretjič. Brezpogojno vrednost, dostojanstvo in spoštovanje izražam tudi do vsakega drugega človeškega bitja. Četrtič. Brezpogojno sprejemam vse ravni sebe, telesno, duševno in duhovno. Petič. Brezpogojno sprejemam svojo življenjsko zgodbo z vsem, kar se je dogajalo skupaj z vsemi bolečinami, žalostjo, krivdo, sramom in strahom. V svojem jedru, globoko v sebi, sem vedno bila dragocena in vredna. Tam je moj neizbrisni pečat lastne vrednosti. Tega ne more nihče in nič poškodovati. Zlo do tja ne more. Šestič. Večkrat na dan si bom povedala spodbudne besede, kot so: rada se imam iz vsega srca, počutim se dragoceno, sem vredna in sposobna oseba. Sedmič. Bolj pozitivna in spodbudna bom v notranjem samogovoru s sabo. Zavestno bom bolj prijazna, strpna, velikodušna in sočutna do sebe. Osmič. Prevzemam vso odgovornost za svoje odraslo življenje, za svoje odzive, doživljanje, odnose, okoliščine in težave. Devetič. Imam osebno moč, da lahko vplivam na dogodke in okoliščine svojega življenja in jih spreminjam. Desetič. Osebnostni razvoj je moja vsakodnevna in vseživljenjska naloga. Enajstič. Cilj osebnostnega razvoja je, da odkrijem moč ljubezni do sebe, jo zaživim in jo ostanem zvesta. Dvanajstič. Uživam v svojem povrnjenem občutku lastne vrednosti in ga varujem vedno in povsod. Z ljubeznijo, Jana Debeljak, v Tržiču, 17. oktobra 2023. Simpatično, ne? Ko ti Jana to prebereš, se to res tako sliši. Mi moramo sebi dati to zavezo, da smo kot odrasli, jaz pravim, ko smo 18+, smo odgovorni za svoje, za to, kar bomo naprej naredili s svojim življenjem. Ne? Se pravi, in kot smo prej rekli, ta začetek je, da sprejmemo resnico. Se pravi, resnica je bila taka o tvoji življenjski zgodbi, moji, vaši, ne? Da smo lahko v stiku, da se zavedamo tega, da jo sprejmemo. Potem je ta občutek res enega globokega spoštovanja do sebe kot do človeškega bitja zelo pomemben. Potem je, ko smo rekli, prevzemanje odgovornosti, pa res se zaveda, ti si Jana prej rekla, še zdaj imaš kaj narediti, a ne? Ja, sigurno. Še kdaj pride dan, še marsikaj se zgodi, ni omejeno starostjo, ne? V bistvu dnevno imamo kaj zadelati, pa tudi vse življenjsko. Zdaj, kdo so tisti motivci, ne? Veliko je motivcev, eno so, kako smo rekli prej, razna družabna omrežja, ekrani, sorodniki, bližnji in daljni, nadrejeni, sodelavci. Mislim, ljudje, na nek način, jaz pravim, ljudje, ki, terapevtsko rečemo, ki na nek način niso varni, zato ker nekako niso v stiku s svojo življenjsko zgodbo, pa niso stvari pri sebi še uredili, potem pa na nek način marsikaj tega nemira, pa tega, kar v njih prenašajo na drugega. A ne, mi varna oseba, ki je res mirna v svojem svetu, ne glede na to, kaj hudega se je zgodilo,
naredi vse, kar lahko, da ne prenese svoji stvari na nek način krivično na drugo osebo. Veste, razmejimo se, mi vemo, da ne moremo, ne smemo, nimamo pravice, kaj še ne na svoje otroke to prenaša. A čutite, in to je dobro pogledati dejansko, kdo so vse varni ljudje okrog vas, kdo ni, včasih se tudi komu izogniti, komu postaviti mejo, koga bolj redko obiskovati. Namigujem, ali ste se včasih hecam rečem, da potekajo romanja vsak petek domov, pa nedeljo nazaj marsikje, a ne? Ampak, a veste, mladi pač otroci, pa tudi lahko so odrasli otroci, dostkrat romajo v petek domov, da bi dobili neko potrditev vrednosti, ki je tacka, ampak če tega še nikoli ni bilo, zakaj bi zdaj bilo, a me razumete? Dostkrat hodimo beračiti domov k staršem po neki, kar bi nam že, če bi imeli, bi nam že dali. Zanče, en tak dober stavek sem prebrala, pa to ni želivo do naših staršev, prosim, ne me razumeti, samo nasmejali se boste, ker sem se prav nasmejala, ne? Kaj bi stavek, zakaj hodiš k konju po mleko? A razumete? A ni huda? Ampak to ni, a ne, to je najglobje spoštljivo do staršev, ni to namenjeno tako. Ampak, a ne, če si ti že 30-40 let poskuša dobiti neko sprejetost, neko potrditev, neko pohvalo, da je nekdo ponosen na te, da te sprejema, da se ti zahvali za nekaj, da ne vem kaj, da govorim konkretno o starših, a ne, pa tega nikoli ni bilo, vedno si se z neko žalostjo vračal, vedno si bil zavrnjen, nekako se, kaj bi pa zdaj spet, ne bo, se pravi, v bistvu je treba sprejeti to, da ti ne more potrditi vrednosti lastne, kvečemo ti bo vse skupaj še bolj bolelo, pa se potem na nek način zdravo razmejiti in žalovati, a ne, kot otroku mi je pripadalo, da bi strani starša bil sprejet, ljubljen, hoten, željen, pa tega ni bilo in tega ne bo. A čutite, če si treba to celo izžalovati in izjokati, potem se ta energija spremeni, a ne? Potem prideš in želiš se dobro, manjkrat prespiš, manj časa ostaneš. Vedno smo tam za naše starše, ko potrebujejo, veste, govorimo o situacijah, ko ne zmorejo, pa vse, ampak veliko krat pa ljudje hodijo samo na nek način grobo rečeno, prosi za nekaj, kar če bi bilo, bi že dobili. Zato je ta stavek, meni kar ustal, ko sem ga zanj slišala, zakaj hodiš po mleko k konju? Moš iti kravici po mleko, tam bi dobil kravico, ampak bodi ti tista kravica, pa daj sebi nekaj dobrega, pa se nahrani, poskrbi zase. Pomeni, daj sebi tisto, kar si v bistvu potreboval, ali pa potrebuješ. Tako da to je tak simpatičen stavek. Aha, v bistvu zadnjič je bilo tudi to zanimivo, mislim, da je tako vprašanje, se pravi, kaj je tisto, kar mi res potrebujemo, da razvijamo nek način, tudi s pomočjo psihoterapije. To, kar je pomembno, je, da ustvarimo stik s svojim lastnim telesom. Tako, kot sem prej rekla, najbolj ste videli, kak je vaš občutek lastne vrednosti, kako ravnate s svojim telesom. Koga preganjate, koliko ste sočutni, koliko ste prijazni, koliko ste ljubeči, To v bistvu, da ko pridete v stik s telesom, se bo tukaj potem tudi lastna vrednost veliko lažje popravljala, korigirala. Se pravi, stik s čustvi in občutki, stik s spolno identiteto, ne vem, ja, lepo je biti ženska, lepo je biti moški, fajn je biti v moški energiji ali pa v ženski, a ne, ta stik s... Ne bom nič o tem govorila, kako je to v današnjem času, pač terapevtje vemo, da je ženska identiteta, moška identiteta. Če si dobro v tej identiteti, koliko ti to daje enega duševnega zdravja. Potem je zdrava navezanost, zdrav odnos do dela, finančna varnost, stik z naravo, trdno samospoštovanje, stik s svojimi željami, zvestoba s svojim načelom, izbrane vrednote. Veliko stvari je tukaj treba lepo, bom rekla, sistematično si postaviti. Če si jaz postavim močne vrednote, ko pridem pred nekaj, da se moram kaj odločati, vem, kjera vrednota je, kje in se v skladu z njimi lahko odločam. Če pa tega nimam, je pa bistveno težje v bistvu v tem svetu. V bistvu je cel tak sistem, model, ena taka matrica je narejena, ki vam lahko potem služi temu, da razvijate stvari naprej. Ampak veliko stvari, jaz rečem, če smo bili čez odnos ranjeni, je pomembno, da čez korekcijski odnos ali pa čez odnos, ki je res spoštljiv, topl, sprejmejoč, lahko stvari korigiramo. Čutite to logiko, kar je bilo čez odnos ranjeno,
se potem čez nek drug odnos lahko popravi, korigira. Ne. To je tista ključna stvar pri psihoterapiji, se pravi, zato se tudi v psihoterapevtskem odnosu reče korektivni odnos. In je tudi pomembno, to smo se prej tudi pogovarjali, ne, iti pa pogledati pa začutiti, a je ta terapevt varen, ve, kaj dela, strokoven, a je sam v stiku s svojimi stvarmi, a je v stiku s svojo bolečino, ali ne. In če pridete do terapevta, pa čutite, to, ki meni nekaj ni v redu, ni varno, ni nekaj, rečete super, ampak jaz rabim nekoga drugega in ne bi smel noben problem, a čutite. Ko greste take stvari delati zares, dejte res priti do ljudi, ki so res varni, pa ko vam res pašajo vaši psihi pa vaši notranjosti. Zaslužite si to, ne, da vam je dobro ponotr. Ja. Violeta, pravzaprav midve sva na nek način, bi rekla, skozi knjigo šli. Zdaj, a se ti zdi še kaj pomembnega, da sva zgrešili, namreč mogoče... No, se to sem ravno mislila, če pač nimaš občutka, da bi... Ja, komaj namenjena, ne, namenjena... Ja, v bistvu vsem, ne. Ja, noter je recimo tudi, Jana, ta je tvoja. Namenjena, noter je tudi poglavje o tem, kako zelo našo lastno vrednost oblikuje naš oče. Kolik zelo zdaj v tem času pogrešamo to zdravo moško energijo, zdravo očetovsko in moško, model moškosti, a ne, to je tako pogrešano in me, a ne, se pravi hčere, da smo vse hčere bile, a ne, oziroma, a ne, tistega spola, mi točno vemo, da vsaka pri sebi točno veste kako je bilo biti hči pri vašem očetu, a ne, in veste, a vam je povedal, a ne vem, moja si, to je nekaj tako pomembnega, da mislim, moja si, rad te imam, ponosen na te. Če ste imeli kakve težave, da je kjer ga je pogledal pa je rekel, ej, ne se ti hecati z mojo hčero, ko še imel upravko z mano. A čutite to energijo? Kaj to naredi nam? To nam naredi dejansko ono notranjo hrbtenico in me hodimo po svetu, ne se ti hecati z mano, moj oči, a ne? A čutite, pokončno hodimo po svetu, a ne? In potem, če pridejo kakve težave, ko bi se kdo hecal z nami, ne, moč nam daje naš oči, ne? In zdaj vsak ve, a ne? Kako je v sistemu, ali pa vsak ve od vas tudi zase, ne, koliko ste tega dobile, koliko niste, in če tega ni bilo, koliko ste se morali potem mrz do, tudi moški, ne, koliko ste morali narediti, da ste dejansko ta del ojačali brez, če ni bilo te močne očetove opore tam od zame, ne. In to je ena velika rana v Sloveniji, pa mislim, da celo v svetu. Očetje, ki so lahko celo fizično prisotni, ampak psihično pa čustveno so odsotni. Rečeš, ne vem, sej oči, kje si, sej sem tukaj, sej sem s tabo, pa ga imaš na telefonu. Ali pa ne, časih je celo to, da ga imaš zraven, sem, a veste, mi imamo sposobnost, da gremo ven iz sebe, disociramo, spoznate to, ne? Se pravi, ga imaš tam, sedi s tabo, ampak on v resnici ni tam. In otroci so še toliko senzitivni in ti reče, oči, kje si, tukaj sem, vse vidiš, da sem s tabo tukaj. Ej, oči, kje si? In ta mali vztraja, zato ker ve, da oči zdaj v službi, ne vem, še dobro, če je v službi, nekje drugje. Premetava one papirje pa številke, ne? Ampak za otroka je zdravilno to, da imamo 100% pozornost. Tukaj pa zdaj, da ga čutimo, a ne, da nas čuti, vidi, sliši, da je ta energija noter, ne, in to je zdravilno, ne, in zdaj vsak za sebe veže od nas, koliko pa je res dobil tega, ne, in to so stvari, ki zelo manjkajo na moški strani, v družinah. Mame pa potem stopijo pa kar pokrpajo, kaj morajo, ne, in ja, ne bom nadaljevala. Želim biti spodbudna, želim, da čim bolj spodbudno zaključujemo. Mogoče, Violeta, samo še nekaj, kaj so pravzaprav tisti znaki, ki bi jih mi ali starši, dedki, babice, pri svojih otrokih pravzaprav zelo zgodaj prepoznali, da bi vedeli, da nimajo dobre samopodobe in da bi jih potem na nek način tu skušali ali ojačati ali jim pomagati. Da samo še enkrat greš skozi to. Lahko, lahko. To vprašanje me veliko krat na predavanjih v osnovnih šolah ali pa srednjih šolah tudi vprašajo, ampak v osnovnih šolah predtem starši v bistvu to sprašujejo, ali pa tudi učitelji pogosto vprašajo in potem rečem, pogledaj,
bodite v razredu, se bom šla tudi na družino, ampak bodite pozorni na učence, ki so zelo tihi, zelo, zelo umaknjeni, ne? Se pravi, zelo, tako, ne bom rekla sive miške, ker to je tako neljubeče, neprijazno, tako zelo nekje, tako zelo jih ni, ne? Zato ti otročki dostkrat imajo toliko drugih stvari, toliko so obremenjeni z marsičim, kar se doma dogaja in toliko vsega je, da v bistvu sploh se ne morejo niti z sovrstniki povezovati, če si celo ne morejo stvarem slediti, ne? Ker so toliko vrstnici, če bi njihov sistem pogledali, navzven zgledajo zelo mirni, pa umakneni, ampak znotraj njih je pa neurje, orkan. Znotraj je pa ogromno nemira, strahu, vse žive stvari se dogajajo. Ne? Se pravi, to je ena stvar, ki bo te pozorni, če tam ena taka pretirana mirnost. Pač en zdrav otrok je tudi malo klepeta, pa malo tako, a veste, ima drugačno energijo. Ta mirnost je meni, to vedno rečem, naj bodo pozorni. Ta zelo, potem je, na drugi strani pa potem agresija. Pri agresiji pa spet za agresijo, z enim nasiljem, besom, jezo, ti opozarjaš na bolečino, ki je v tebi. Ne znaš, ne zmoreš drugače to pokazati, to acting out, odkažeš s tema. Ne? In zdaj dostkrat rečem, a bo kdo pri tem otroku prepoznal bolečino, ali ga bodo kaznovali za vedenje. Vedenje ni v redu, ampak dajmo pogledati, kaj žene to vedenje. Ne? In mi kaznujemo otroke zato, ker se tako vedejo, ne gremo pa gledati, kaj znotraj njih povzroča, da se tako vedejo. Ne? Pa je pa še ena tretja kategorija, ki je pa meni najbolj žalostna, ne, na nek način, ker to sem najbolj žalostna, ko se te stvari dogajajo. Vidva s kolegom terapevtom sva bila dve leti, tri nazaj, je bilo kar nekaj teh mladih, pa sva srednja šola, je bila še osnovna. V Kranju, okolica Kranja, ja. Sem umaral teh mladih ljudi. Ne, in to, kar sem potem ugotovila dejansko, je to, da so bili odličnjaki, top odličnjaki, super, pri glasbenih šolah, ne vem kako vrhunski, mislim, vse živo vrhunsko, veste, tisto smislu go, full pritiska in to bitje se v neki točki zlomi. Ne, tako da jaz imam te tri strani, tista skrajna mirnost pa eno tako umikanje, ne, kar vidiš, da je pa prav ena taka, veste, to je prav določena drža, kako ti zasedeš prostor, če imaš ti dobro lastno vrednost, ti stopiš prostor in veš, da ti prostor pripada. Si ga vzameš, si vzameš čas, da govoriš, da se te vidi, da se te sliši. Ne? Tam, kjer je zelo slaba lastna vrednost, gre vse skupaj dol, se zelo umakne človek. Ko pride v prostor, gre poišče nek kot, da se skrije, jaz rečem. Ne zasede, ne pokaže se, ker druga stran pri lastni vrednosti ti rečeš, meni pripada čas in prostor tukaj, jaz sem vreden prostora in časa in pozornosti, ali se to se čez telo že vidi dejansko, ne? Zdaj, ta stvar je tako pomembna, smo rekli agresija in potem ta top dosežki, vrhunske stvari, tukaj je pa dostkrat v samem sistemu, potem, če gremo kakve stvari delati, je pa veliko enega nasilja noter v sistemu, ne? Takega, ne fizičnega, ampak psihičnega, čustvenega, pa še marske v sistemu za nazaj nerazrešenega, tako da to tako preganjanje teh mladih ljudi, tega mene na nekaj način časih najbolj strah. Tako se navzven se vidi perfektni, čudoviti, uspešni, ne? Po se ti pa samo zruši, ne? Tako da ni to tako fajn imeti tako vrhunskega otroka. Biti je za pozoren tudi pri njih, no, to hočem reči, ne? Mm-hmm. Tako da to lahko tudi v družini uporabite v bistvu, ne? Poglejte, ko vam pridejo čez vrata, če ste imeli to metodo, no koliko je pa danes na tvojem termometru, pa boste že imeli stika, ne? Pa ste videli, a se učki umika, a vprašate, kako si, pa reče v redu, pa kar gre. A mislim, on tako v bistvu preverja oči mami, a te res zanima, kako sem. Če te, jaz sem mami, mene res zanima, kako ti si. Ja, tukaj sem. A čutite, a se vam je kdaj to zgodilo, da niste bili dobro? Ja, tako samo hvala ti, da niste bili dobro. Pa bi delili, ampak ste si mislili, se ga ne zanima. Pa nekdo pride pa vam reče, kako si? Ne tako, malo drugače. Kako si? V redu, a ne, pa niste v redu, ne? Prodate v redu, pa greste dalje, pa okej, pa ste sami, ne? A zdaj pa to, kar se je meni v Cambridgeu zgodilo, pa ne na profesorju, v prvi življenju. Pravda, bila sem že od doma, 6 mesecev sem bila, že kar pogrešala, da prijem Slovenijo domov, vsi živi, nisla najboljši koži. Pa pa tako reče, Violeta, how are you? A ne, kako si, Violeta? Okej, ta. Hey, how are you? Kako si?
sem si rekla, ši, tega pa ne zanima, kako bo, kako sem. Pa tako še še sem hotela prodati v redu. Ej, how are you? Kako si v resnici, a ne? A čutite, je vztrajal z mano, res ga je zanimalo. O, šit, sem rekla, ni zeli dobro na dan, pa nima ni svojega dneva. Ampak, a ne, a ste kot dobro občutek, ko nekdo stava vztraja. Ni vrdal, pogledal v očke pa rekel, ej, res me zanima, kako si, ni mi vseeno zate. A čutite, in to naši mladički nam tako prodajo. Kako si v redu in že šiba v svoj sobo vrže torbo basta, konec pogovora, ne? V resnici pa Bog je, ko se nosi v svojem svetu. Ne se tako poceni dati odgrat. To hočem reči. Violeta, mislim, da je zdaj čas, da mi dve zaključiva, seveda.